Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Pred nami je prav posebna pravljica in to ne katerakoli. Spoznali bomo nadaljevanje vsem poznane pravljice o Pepelki. Pepelka je prišla na prinčev dvor precej neurejena, raztresena, neolikana in včasih tudi malce preglasna. Ampak Pepelki je pri učenju kraljevskega bontona pomagal čisto pravi zmajček. In čeprav se sliši nenavadno, bomo vsi skupaj odkrili, da je bonton v resnici čisto zabavna stvar. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Postani olikan kot zmaj. Princ je Pepelki na nogo nataknil čeveljček in videl, da se ji prilega kot ulit. Hura, hura! Našel sem nevesto, svojo pravo izvoljenko. Se je veselil mladenič, skupaj z njim pa tudi Pepelka. Le kako se ne bi. Končno bo lahko zapustila mačeho in zlobni polsestri ter zaživela na novo. Toda najprej jo čaka zanimiva preizkušnja. Mati mladega princa, kraljica dežele, je namreč sklenila, da bo Pepelko povabila na grad in preverila, kakšne so njene manire. Žena bodočega kralja mora biti lepo vzgojena, sicer s poroko ne bo nič. A zapletlo se je že z njenim prihodom na dvor. Uboga Pepelka je prišla tako neurejena, da je prinčevo mamo od groze skoraj pobralo. Kaj pa vas, otroci? Nekaj bo treba ukreniti, Pepelka, jo je okaral princ. Mar ne veš, da moramo biti umiti in urejeni, kadar pridemo med ljudi? Da si moramo počesati lase, odstraniti umazanijo izpod nohtov in si umiti zobe? Le kaj bova zdaj? Brž v kopalnico, dekle. V roke te bo vzel kar kraljičin zmaj. Čistoča pa ni le stvar telesa. Snažna morajo biti tudi tvoje oblačila. Od umazanih, prepotenih in zmečkanih cunj se lahko kar posloviš. Sveže mora biti tudi tvoje spodnje perilo, zato si ga moraš menjati vsak dan. In ne pozabi, da so merila urejenosti tudi svetleči, zloščeni čevlji. Umita in urejena se je Pepelka znova predstavila kraljici. Ta se je tokrat nasmehnila. Morala je priznati, da ima njen sin odličen okus. Pepelka je bila prava lepotica. In ker je ura ravno odbila poldan, jo je vladarica povabila, naj se ji pridruži pri slavnostnem kosilu. Dekle mora na vsezadnje opraviti še kakšen preizkus in morda se bo izkazalo prav svojo olikanostjo za mizo. A to so bile le kraljičine pobožne želje. Pepelka se je lotila hrane s takšnim navdušenjem, da so koščki izbranih dobrot leteli vse povsod. In ko je enkrat končala, je dodobra polizala še svoj krožnik, tako da ga dvornemu pomivalcu posode sploh ni bilo treba pomiti. Kraljica, ki tega ni mogla več prenašati, je vstala in kar sredi pojedine odšla od mize. Pepelka, če sem se tega lahko naučil jaz, se boš tudi ti, je oznanil zmaj in odhitel k dekletu. Pozorno poslušaj, na vrsti je namreč učna ura, namenjena spoznavanju jedilnega pribora. Kdo bi si mislil, da so kraljeve pojedine lahko tako utrujajoče? Po naporni učni uri o jedilnem priboru
je Pepelka utrujeno zavzdihnila. Od vseh tistih žlic, vilic, takšnih in drugačnih nožev ter desertnih žličk je v glavi brnelo kot v panju in imela je vsega dovolj. Ven moram. Nadihati se moram svežega zraka, je pomislila in se skobacala s stola. O, ne, Pepelka, nisva še končala, je rekel zmaj in posedel izmučeno dekle nazaj k mizi. Čaka naj še učna ura v prtičkih in še nekaj drugih zanimivosti. Zdaj, ko se je Pepelka naučila lepega vedenja za mizo, je kraljica sklenila, da dekle predstavi svojim prijateljem in ugotovi, kaj si mislijo o njej. Ker so živeli na drugi strani mesta, sta s Pepelko morali le še ugotoviti, kako priti tja. S kraljevo kočijo zagotovo ne, saj je imela polomljena kolesa. Že zdavnaj bi jo morali poslati v popravilo, je zamrmrala kraljica, ko sta vstopali na natrpan avtobus. Vožnja bi bila udobnejša in kar je še pomembnejše, ne bi mi bilo treba gledati takšne polomije. Resno? Kaj je zdaj tole? Zmaj, povleci Pepelko za krilo, da se bo nehala prerivati. Mar ne ve, da mora počakati, da ljudje najprej stopijo? Daj no, Pepelka, pokaži vsaj malo obzirnosti, sicer te princ ne bo hotel za ženo, si je mislil zmaj, ko je deklico prijel za krilo in jo povlekel od vrat. Ko vstopaš na mestni avtobus, si poti do praznega sedeža ne smeš utreti s silo. Počakaj pri vratih, dokler ne izstopi še zadnji potnik. Šele na to lahko vstopiš, ampak brez prerivanja ali prehitevanja drugih v vrsti. In če ti uspe najti prazen sedež, ga vljudno odstopi, če vstopi starejša oseba ali nosečnica. Kraljica in Pepelka sta uspešno prispeli na drugo stran mesta in se ustavili pred hišo, kjer so živeli kraljičini prijatelji. Pepelka je urejena, počesana in lepo oblečena, poleg tega pa se zna tudi primerno vesti za mizo. Menda ga ne bo spet kaj polomila, je pomislila kraljica, ko se je s Pepelko in zmajčkom za petami odpravila proti vratom. Še malo in vsi se bodo lahko posedli. Z malo sreče se bo vse dobro izteklo. No, kaj pa je zdaj to? Pepelka je stekla mimo kraljice in svojo glavo planila na hodnik. Kot da ne bi vedela, da prvi vstopajo odrasli, zlasti če v družbi uživajo večji ugled. Ojoj. Zagata pa taka. Pepelki se niti sanjalo ni, kdo mora pozdraviti prvi in kako se rokovati. In tako je moral zmaj spet vse pojasniti, kajti kraljica je od samega šoka kar omedlela. Mera je bila polna. Podrejeni prvi pozdravi nadrejenega, mlajši prvi pozdravijo starejše in moški prvi pozdravijo ženske. Če nisi prepričana, ali je družbeni položaj osebe, s katero prideš v stik, višji od tvojega, jo pozdravi prva. S tem ne bo nič narobe. Pepelka je po zmajevi zaslugi preživela obisk in čeprav se je sprva zdelo, da se bo usmešila, se je izkazala za prav lepo vzgojeno mlado damo. Kraljica si je zadovoljno mela roke. Njen sin je vendarle dobro izbral. Dekle je res da odraščala v revščini, a bilo je prikupno, prijetno in bistre glave. Pa tudi oglajeno kot prava princesa, ki so jo lepih manir učili že od rojstva naprej. Kljub vsemu pa bi se lahko še naučila, kako se vesti, kadar je nekdo prehlajen. Kihati drugim v obraz se res ne spodobi.
Preden kihneš ali zakašlješ, si moraš usta pokriti z robčkom. Če ga nimaš, lahko kihneš ali zakašljaš tudi v zgornji del rokava. Ali pa se vsaj diskretno obrni stran. Umazanih robčkov ne smeš hraniti v žepu ali jih puščati naokrog. Če uporabljaš robček iz blaga, pa poskrbi, da je vedno čist, je zmaj pojasnil Pepelki. Bi rada pljunila, ker imaš v ustih neprijeten okus? Pozabi na to. To je zelo grda navada in tega res ne smemo početi. Se moraš popraskati, ker te srbi nos ali uho? Ne. V omikani družbi tudi to ne pride v poštev. Zapomni si, da robčka pred uporabo ne smeš stresati, kaj šele mahati z njim pred drugimi. In kam ga moraš spraviti? Zmečkan robček zagotovo ne sodi v žep. Iz boklina na tvojih oblačilih bo videti vse prej kot lepo. Ženske ga lahko skrijejo svoje torbice, moški pa ga lahko prepognejo in pa spravijo v hlačni žep. Ubogi zmaj se je pošteno namučil, ko je Pepelko učil lepih manir. A njegov trud še zdaleč ni bil zaman. Dekle je zdaj vedelo, kako se mora vesti za mizo ali na obisku, in kar je še najpomembneje, zmaj bo odslej mirno spal, vedoč, da Pepelka zna tudi pravilno vstopati na avtobus. Zadovoljna je bila tudi kraljica, zato je princu in njegovi izbranki dala svoj blagoslov. Mladi par se bo tako danes zaobljubil na poročni slovesnosti, kakršne v kraljestvu še ni bilo. A ne skrbite, otroci, nihče se ne bo dolgočasil. Bodoča tašča je namreč sklenila, da bo vzdušje tokrat bolj sproščeno. Kajti, če drugega ne, se je od Pepelke naučila vsaj to, da je pravila na dvoru včasih treba tudi malce prikrojiti. Na slavje ste tako vabljeni vsi. In kaj bi za konec rekla Pepelka? Učenje lepega vedenja, ki pritiče pravi princesi, je bilo naporno, a tudi zabavno. Sploh, če imaš tako prijaznega učitelja, kot je zmajček. Ja. Kako zabavna šola Bontuna. Pepelka je hitro ugotovila, da za lepe besede, pozdrave in pravo uporabo pribora ne potrebuje čarobnih mišk, ampak le voljo, pomoč prijateljev in vajo. In kaj je najlepše? Da sta se na koncu tudi zmajček in stroga kraljica od Pepelke naučila nekaj pomembnega. Kako ohraniti igrivost, tudi ko si popolnoma olikan. V slikanici pa vas čaka še veliko uporabnih olikanih nasvetov. Otroci, lepo vedenje ter spoštljiv odnos nas naredijo res čudovite. V mojem knjižnem kotičku pa si lahko ogledate še mnogo pravljic o princih, princesah, kraljevičih, kraljičnah, pa tudi o zmajih. Lepo se imejte in ne pozabite, olika je znak prijaznosti, pozornosti in dobrega srca. Pošiljam vam olikan pozdravček. Čau, čau. Bravo, zmajček. Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Z današnjo čudovito pravljico bomo obiskali vasico pri Starem Štoru, kjer živijo številne živali in tudi prav poseben, malce drugačen pes. Namreč s svojimi besedami vse prepogosto reče kaj, kar druge živali prizadene ter zaboli pri srcu. A v tej zgodbi bomo spoznali, kaj se zgodi,
ko se mu nekdo prvič ne umakne, ampak ga prijazno pogleda v oči ter nagovori z lepimi besedami. Zanimivo, kaj ne? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo čarobni pravljici z naslovom Lepa beseda. Nekoč, že dolgo tega, so v prelepi vasici pri starem Štoru živele prijazne ter delovne živali. Srne so skrbele za cvetlične vrtove, zajčki so pekli dišeče korenčkove kolačke, medvedki so varovali gozdne poti in zbirali med za prav vse vaščane. Ne boste verjeli, lisice so bile prave umetnice. Najraje so slikale s cvetnim prahom in prirejale umetniške razstave. Številne čebelje družine so skrbno opraševale drevesa, sadovnjake in gozdne robove. Najstarejša prebivalka vasi, sova, pa je zvečer pila uspavanke in bdela nad mirom vasi. Med vaščani pa je v malce zanemarjenem domu živel pes Bruno. Najraje je postopal po vasi in precej nesramno ogovarjal ostale vaščane. Njegove besede so marsikoga užalile ter ga tudi prizadele. Ko je nekoč mimo priskakljala zajčica Bela, je Bruno namesto pozdrava rekel: Spet si vsa razkuštrana. Tvoja frizura izgleda kot sračje gnezdo. Je v smehu dejal. Bela je zardela, se hitro obrnila in s povešenimi ušesi stekla nazaj v svoj brlog. Bruno pa se je še naprej smejal na ves glas. Uboga zajčica, so pomislili vaščani, a nihče ni storil prav ničesar. Vsak se je le vrnil k svojemu opravilu. Na čudovito sobotno dopoldne je Bruno srečal metuljčico Megi ter nesramno pripomnil: Važička, tvoje barve me tako bodejo v oči, da bi potreboval sončna očala. Megi je zatrepetala z nežnimi krili, želela nekaj reči, a je njene nežne besede odnesel veter. Nato pa je s solzami v očeh odletela v senco cvetoče jablane in neutrudno jokala. Nekoč je čebelar, medvedek Medo, s košaro medu stopil mimo Bruna, ta pa mu je zabrusil: te tvoje čebele so tako glasne. V ušesih nenehno slišim njihovo nadležno brenčanje. Saj ne morem niti razmišljati od tolikšnega hrupa. Medo je ostal brez besed. Sklonjeno glavo je tiho odkorakal proti svojemu brlogu. Vaščani so znova slišali Brunove nesramne besede. A tudi tokrat se ni nihče opogumil in stopil medvedu Medo v bran. In ko je stara sova ob čudovitem sončnem zahodu pela svojo večerno uspavanko, je Bruno glasno zagotrnjal: Če bi tvoje petje slišal kamen, bi se razpočil od obupa. Sova je želela nekaj reči, a njen čudoviti glas je kar izginil. Žalostnim pogledom je zaprla kljun in se odpravila proti svojemu domu. Vaščani so se Bruna izogibali ter se mu vedno znova umikali. Nihče namreč ni zbral vsaj kanček poguma in mu odkrito povedal, kako zelo njegove besede bolijo in puščajo žalostne sledi. Nekateri vaščani so ga tiho ugovarjali, drugi pa so se raje skrili za najbližji grm, kot da bi tvegali nov spodljaj. A nekega dne je v vasico prišla čudovita ter prijazna muca Liza. Njena dolga gosta dlaka se je bleščala kot zvezdni prah. Njena eleganca pa je zanetila iskrico v srcu vaščanov, vsi so se obračali za njo. Prav vsi vaščani so jo občudovali. No, skoraj vsi.
In ko sta se muca Liza in pes Bruno prvič srečala, je pes grdo zabrusil. Izgledaš, kot da bi se posula z bleščicami in pri tem zelo pretiravala. A Liza se ni niti zdrznila. Prijazno ga je pogledala v oči in rekla: Najlepša hvala za opazko. Kako lepo, da imaš tako oster pogled. A meni so bolj všeč prijetne misli kot ostre besede. Kaj pa tebi polepša dan? Bruno je začudeno pogledal in dodal: Ne nakladaj, da o tvojem načičkanem krilcu sploh ne govorim. Spominja me na kup zmečkanega listja. Liza je mirno nadaljevala: Hvala, zelo zanimiva primerjava. Mimogrede, te lahko povabim na skodelico toplega mleka z vaniljo? Jaz ga naravnost obožujem, saj se že v prvem požirku znova počutim umirjeno. Greva? Bruno je zarenčal: Utihni že, tvoj glas zveni, kot da bi si star maček brusil kremplje po steklu. Lize besede niso vznemirile. Z nežnim glasom je rekla: Veš, včasih tisti, ki grdo govorijo, nosijo v sebi kaj težkega. Jaz pa verjamem, da imaš tudi ti kaj lepega v sebi. Morda nekaj, kar si že dolgo nisi upal povedati. Kaj pa, če bi danes nekomu polepšal dan? Bruno je začudeno pogledal Lizo in pri tem začutil nelagodje. Naslednji hip pa je otrpnil. Zamislil se je. Prav nihče mu še ni namenil tako prijaznih besed. Še nihče ga ni nagovoril tako lepo. Ne s strahom, ne z jezo, temveč s prijaznostjo. Jaz ne vem, je zamrmral Bruno. Liza ga je znova prijazno povabila na skodelico toplega mleka z vaniljo ter prijeten pogovor. No, mogoče bi si pa res lahko vzel nekaj minut časa, je nekoliko zmedeno dejal Bruno. Liza ga je pogledala v oči ter se nežno nasmehnila. Odlično. Predlagam, da se sprehodiva do kavarne pri Zlatem srcu. Pojdiva. In tako sta se Bruno in Liza sprehodila po vasi, obdana z lepimi besedami ter mislimi. Vaščani so osuplo opazovali prizor. Bruno, ki se prav nikoli ni iskreno nasmehnil ali koga prijazno ogovoril, se je po vasi sprehajal z muco Lizo, se nežno smehljal in v njegovih očeh se je iskrila lepota. Lepota, ki jo je vedno znova skrival. Izgledal je drugačen. Kot v pravljici so iz oblakov posijali topli sončni žarki, obsijali vasico pri starem štoru, lahen vetrič pa je prinesel upanje. Upanje na brezskrbne ter predvsem prijetne dni. In tako je tudi bilo. Lepe, prijazne besede so v vasico prinesle umirjenost ter čarobnost, česa ni uspela doseči nobena graja ali zbadljivka. Prinesle so korenite spremembe, ki so še bolj povezale vaščane ter jim omogočile umirjeno življenje. Bruno se je vsakemu, ki ga je prizadel, opravičil, kljub temu pa še ni postal popoln. Kdaj pa kdaj je v šali še vedno izrekel kakšno zbadljivko. A dnevi so minevali in življenje je postalo prijetno, polno upanja, kar je opazil ter občutil tudi Bruno. In Bruno je sčasoma znal tudi sam prisluhniti, se nasmehniti in celo pohvaliti. In tako je vasica pri starem štoru zares zažarela. Ne le zaradi cvetočih dreves in skrbnih vaščanov, ampak tudi zato,
ker je v njej zares zaživela stara modrost, ki pravi: lepa beseda lepo mesto najde. Ja. Pa še kako se strinjam s pregovorjem: lepa beseda lepo mesto najde. Bravo, Liza, za pogum ter vztrajnost. Naučila si nas, da s prijaznimi besedami dosežemo mnogo več kot pa z grajo. In zagotovo lahko lepe besede polepšajo dan ter spremenijo srce, kar smo spoznali v današnji pravljici. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni čudoviti pravljici z naslovom Pokloni prijaznost in žarek luči. Vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte in ne pozabite na lepe ter prijazne besede. Pravličen pozdravček prav vsem. Čau, čau. Bravo, Liza. Super pravljica. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnjo pravljico poklanjam Ajdi, ki je 6. januarja leta 2026 praznovala svoj 5. rojstni dan. Ajda, vse najboljše in najlepše. Prav tako pa ti želim veliko smeha, radovednih korakov in pravljic, ki naj te vedno znova in znova popeljejo v čarobni svet. Naj bo vsak tvoj dan vsaj malce čaroben. Tokrat bomo prisluhnili zabavni in poučni pravljici o prijateljstvu, potrpežljivosti in deljenju. Namreč Zmaj in njegov prijatelj sta našla zelo zanimivo knjigo. Težava pa je nastala, saj bi točno to knjigo radi brali vsi in to istočasno. A knjiga je bila žal samo ena. Le kako so se uspeli dogovoriti. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici za slavljenko Ajdo z naslovom Deliti je lepo, Zmaj. Kaj misliš? Kam neki je šel danes Zmaj s tako čudovito torbo? Zanima me, ali nam bo dovolil pokukati vanjo. Polna je knjig. Zmaj pogosto zahaja v knjižnico. To je zagotovo njegov najljubši kraj na tem svetu. Te knjige bo vrnil in jih zamenjal za zgodbo, ta hip zelo priljubljeno po vsem svetu. Ali mu lahko pomagaš odpreti vrata v knjižnico? Seveda. Vračanje knjig po drseči cevi knjigomata je tako zabavno. Zmaj pomaha in zašepeta adijo vsaki knjigi posebej, preden jo spusti po ogromni cevi, kjer mu izgine izpred oči. Tudi ti lahko pospremiš knjigo s pritajenim glasom, s kakršnim govorimo v knjižnicah. Ui, papa. Zmaj hiti naravnost do najljubše knjižne police. Tiste s knjigami o mačkah. Toda počakaj. Njegove najljubše zgodbe ni na polici. Vse kaže, da bo treba Zmaja v tolažbo potrepljati po rami. O, poglej, prihaja vitez železni. Morda bo razveselil Zmaja. Zanima me, katere knjige ima vitez železni v svoji knjižni torbi. Zvezdnati vitezi. Ne zbudi vitezov.
Sovji vitez. Na viteškem vrtu. In katera je ta zadnja? Zdi se kot knjiga o mačkah. Mjau. Zmaj, kaj počneš? Vitezu železnemu ne moreš kar tako potegniti knjige iz rok, tudi če je tvoja najljubša zgodba. Vitez železni pravi, da je to tudi njegova najljubša zgodba in takoj vzame knjigo nazaj. Prvi sem jo imel. Zmaj je videti tako žalosten. Ali si že kdaj videl koga tako razočaranega? Pobožaj zmaja po hrbtu. Zmaj bo danes moral izbrati drugo knjigo. Oglej si vse knjige na policah. Ali mu boš pomagal izbrati? Prijateljstvo, poezija, pravljice, nori gradovi, Zmaj detektiv, Atlas, Miš v vesolju. Katero knjigo misliš, da bo izbral Zmaj? Izbral je dve. Zmaj na vozu in viteška kuhinja. Kadar si Zmaj izposodi knjige v knjižnici, z njimi najraje pohiti do parka, kjer po tleh razgrne odejo in jih začne brati. Poglej, kdo je tudi tam. Vitez železni. Ali lahko gledaš od strani, ne da bi obrnil glavo, tako kot Zmaj? Moja je, zakriči vitez železni, ko Zmaj seže po knjigi. Ne moram več gledati. Lahko ti? Knjige niso narejene za igranje vlečenja vrvi. O, ne. Knjiga poleti, plapola, lebdi, frfota in izgine. Zmaj bo zdaj res pogrešal branje svoje najljubše zgodbe. Če bi le počakal, da bi prišel na vrsto. Kam je šla knjiga? Ali jo kje vidiš? Princesa ne more verjeti, kakšno srečo ima. Obožuje zgodbe o mačkah in ena je pravkar pristala pred njo. Obrne stran in začne glasno brati. Nekateri pravijo, da se moja mačka Mili grdo obnaša. Princ se usede zraven nje in posluša zgodbo. Prihaja vse več prijateljev. Potem se jim pridružita še Zmaj in vitez železni, ki iščeta knjigo. In kaj meniš, da reče vitez železni? Moja je! Ali lahko preberem knjigo do konca? Potem ti jo takoj vrnem. Prosi princesa in potem naprej bere. Vitez železni s pogledom ušvrkne vse, ki poslušajo zgodbo iz njegove knjige. Če bi lahko bruhal ogenj, bi to tisti hip tudi storil. Toda ko stoji tam, nekajkrat globoko zajame sapo in opazuje svoje prijatelje, kako uživajo v poslušanju zgodbe in delijo knjigo med seboj. Srce viteza železnega začuti nekaj posebnega. Srečo. Tudi Zmaj je srečen. Konec, reče princesa, ko obrne zadnji list. Princesa vrne knjigo vitezu železnemu, tako kot je obljubila. Kot kaže, je najina najljubša knjiga vseh nas. Z nasmehom reče vitez železni. Izvoli, Zmaj, zdaj si ti na vrsti.
Toda zmaj zmaje z glavo in jo potisne nazaj v roke vitezu železnemu. Vitez železni je prvi imel knjigo. Zmaj bo počakal, da bo prišel na vrsto. Konec koncev, če počakamo, da pridemo na vrsto in delimo stvari z drugimi, pokažemo, da nam je mar zanje. Ja, in še res je. Kako prikupna, predvsem pa pomembna zgodba. Namreč zmaj in njegovi prijatelji so nas opomnili, da deljenje ni vedno najlažje, a je skoraj vedno tista prava pot. In ko znamo potrpežljivo čakati in prisluhniti drug drugemu, postane skupno doživetje še toliko lepše. Ajda, naj bo prav vsak dan vedno poln svetlih misli in lepih trenutkov. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni podobni pravljici z naslovom Barba papa, srečna družina, zgodba o deljenju. Prijazno vabljeni k poslušanju. Pravličen pozdravček Ajdi, ter pa seveda vsem ostalim poslušalcem pravličnega sveta v mojem knjižnem kotičku. Čau, čau! Bravo, pa sta se le uspela dogovoriti. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnjo pravljico poklanjam zvesti poslušalki pravličnega sveta. Najlepša hvala. Pred nami je prikupna zgodba o majhnih radostih, sladkih pričakovanjih in presenečenjih, ki se skrivajo v vsakdanjih trenutkih. Samo je deček, ki z veseljem pomaga mami pri nakupovanju, še posebej pa je navdušen, kadar se sprehodita mimo polic s sladkarijami. In tokrat se je zgodilo, da je med običajnim nakupom v voziček romalo tudi nekaj prav posebnega, nekaj rdečega, zavitega in zelo slastnega. A kaj, ko ta škatla mamljivih bombonov ni bila namenjena samu? Ali pač? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo lepi pravljici za zvesto poslušalko pravljic z naslovom Rdeča škatla čokoladnih bombonov. Sobota je nakupovalni dan. Samo z veseljem pomaga mami. Rad potiska nakupovalni voziček, medtem ko mama se z znamom v roki hodi od ene vrste polic do druge. V trgovini so tudi posebne police s sladkarijami. Te so samo najljubše. Mama ne gre vedno tam mimo. Toda danes se napoti prav k njim in seže po prečudovito zaviti rdeči škatli čokoladnih bombonov. Ko se vrneta domov, pomaga samo mami odnesti nakupovalne vrečke po stopnicah v tretje nadstropje, ker že nestrpno čaka kosilo. Mogoče bo pa čokoladne bombone dobil za posladek. Toda kaj pravi mama na to? Oprosti, ljubček, ampak ta škatla je darilo za Nika in njegovo družino. Si pozabil, da gremo jutri k njim na obisk? Samo je razočaran. Skoraj prepričan pa je, da bo takrat imel več sreče in bo vendarle dobil nekaj čokoladnih bombonov. Niko in njegova družina živijo le nadstropje nad njimi. V nedeljo samo z rdečo škatlo čokoladnih bombonov v rokah kar zdirja v četrto nadstropje.
Čokoladni bomboni. Hvala, Samo. Se zahvali Nikotova mama. Toda škatle ne odpre. Niko je namreč alergičen na čokolado. Med obiskom, ko odrasli pijejo kavo, Samo in Niko grizljata piškote. Rdeča škatla čokoladnih bombonov pa sameva na vrhu kredence. Zavita in zaprta kot nova. V ponedeljek se Nikova mama z rdečo škatlo čokoladnih bombonov odpravi po stopnicah navzdol. Ustavi se v drugem nadstropju, kjer živi pesnik. Ime mu je Fred. Je zelo prijazen sosed, toda Nikovi mami se vedno zdi nekako nesrečen. Čokoladni bomboni ga bodo prav gotovo razveselili, si misli. Fred ni navajen dobiti bombonjere za darilo. Hvala, se vljudno zahvali. Celo zardi. Vzame škatlo in jo postavi v kot, kjer ostane ves dan. Fred jo kdaj pa kdaj ošine s pogledom, a je ne odpre. Rdeča škatla bombonov ostane zaprta kot nova. V torek odnese Fred bombonjero h Kristini, ljubki pianistki, ki živi v 5. nadstropju. Fred je že dolgo časa zaljubljen vanjo, a je preveč sramežljiv, da bi to povedal. Mogoče bo tokrat sama ugotovila, kaj čuti. Kristina je navdušena nad darilom. Kako si prijazen, vstopi, prosim. Ves popoldan se pogovarjate o knjigah in glasbi. Kristina se tako zabava, da Fredu pozabi ponuditi čokoladne bombone, ki jih je dobila. Rdeča škatla bombonov ostane zaprta kot nova. Ko se Fred poslovi, pomisli Kristina. Tole je bilo pa prelepo darilo. Fredu moram biti res všeč. A zdaj bombonjere ne bom odprla, saj je z nikomor ne morem deliti. Na vrhu stolpnice stanujejo 3 sestre, Anja, Tanja in Sonja. V sredo Kristina potrka na njihova vrata. Pozdravljena, dekleta. Prinesla sem vam nekaj čokoladnih zalogajčkov. Sestre so vesele obiska in se prijazno zahvalijo za darilo. Toda ali ga bodo odprle? Joj, čokolada je pa presladka, reče Anja. Če bom pojedla le košček, si bom pokvarila večerjo, vzdihne Tanja. Kaj praviš na sadno solato? Zanima Sonjo. Kristina obožuje sadje, vseeno je malce razočarana, da ne more poskusiti čokoladnih bombonov. Rdeča škatla obleži na mizi in ostane zaprta kot nova. V četrtek zasliši gospa Zofija trkanje. Pred vrati stoji Ana iz 6. nadstropja. V rokah drži rdečo škatlo čokoladnih bombonov. To je za vas, gospa Zofija. Gospa je bombonjere vesela. Zelo rada imam čokolado, vzklikne. Toda zdravnik je pred kratkim svetoval, naj se sladkarijam raje odpove. Zato položi škatlo na vrh omare. Tako me ne bo preveč mikala, si reče. In škatla ostane zaprta kot nova. V petek v 3. nadstropju Samo pomaga mami pri kuhanju zelenjavne juhe. Preveč sem je skuhala, potarna mama. Kaj, ko bi jo nekaj odnesel gospe Zofiji? Prepričana sem, da ji bo všeč. Če ji prinesem juho, me bo spet smoknila na lice. Tega ne maram, se pritožuje Samo. Daj no, poljubite le zato, da bi ti pokazala, kako rada te ima. Prosim,
Bodi prijazen in ji odnesi juho. Samo previdno odnese skledo juhe navzdol po stopnicah. Plašno potrka na vrata. Dober večer, gospa Zofija. Malo juhe sem vam prinesel. Gospa Zofija glasno vzklikne. O, kako lepo diši. Z mamo sta pa res ljubezniva. Počakaj malo, tudi jaz imam nekaj zate, reče in odnese skledo juhe v kuhinjo. Vrne se samo ne more verjeti svojim očem. Navdušeno se zasmeje. Wow, rdeča škatla čokoladnih bombonov. Gospa Zofija mu pomežikne in mu pritisne 2 glasna poljubčka na lice. Medtem ko mama pripravlja mizo za kosilo, Samo ves razburjen privrši v stanovanje. Mami, poglej! Tista rdeča škatla bombonov, ki sva jo kupila v soboto. Glej no, res je prav takšna, se začudi mama. Ali jo lahko odprem, ko bom pojedel? Mama se nasmehne in pokima. Samo kar pogoltne kosilo, takrat pa zazvoni telefon. Emilija je, Samova prijateljica iz Pritličja. Hojla, Samo, ali se prideš dol igrat? Oči mi je kupil čisto nov skiro. Rada bi ti ga pokazala. Samo poskoči od veselja. Seveda se gre igrat z Emilijo. Odloži telefon in pogleda rdečo škatlo. Ali bo ostala tudi tokrat zaprta kot nova? Jasno, da ne. Čokoladni bomboni so preveč slastni, še posebej pa takrat, ko jih lahko z nekom deliš. In še res je. Kako sladka in srčna zgodba. Samo je spoznal, da so presenečenja najlepša takrat, ko so nepričakovana. In da so čokoladni bomboni še bolj slastni, kadar jih lahko deliš z nekom, ki ti je blizu. Rdeča škatla pa ni bila le polna bombonov, temveč tudi veselja, smeha in prijateljstva. In morda je prav to najlepše sporočilo te pravljice. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še pravljici z 2 zgodbama z naslovom Super grozen dan. Prijazno vabljeni k poslušanju. Pravličen pozdravček zvesti poslušalki pravljic in pa seveda vsem ostalim poslušalcem pravličnega sveta v mojem knjižnem kotičku. Čau, čau! Super! Vidiš, pa je na koncu le pristala pri tebi in tvoji prijateljici. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V tokratni zgodbi bomo spoznali kokoško. Klepetavo, radovedno in zelo dobrosrčno kokoško, ki pa ima majhno težavo. Nenehno govori, nikoli ne zna prisluhniti drugim, povrhu vsega pa zelo rada opravlja svoje prijatelje. A prijatelji so ji pomagali, in tako bomo priča pravi mali pustolovščini, polni smeha, prijateljstva ter novih spoznanj. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Nauči se poslušati s kokoško Minko.
Kokoška Minka je zelo dobrega srca. Ima kup prijateljev in zelo rada se igra z njimi. Težava je le, da veliko preveč govori. Kokodak, ta in ta je naredil to pa to, kokodak. Ta in ta hodi vsak dan tja pa tja, kokodak. Nekega dne je njenim prijateljem tega dovolj. Minka, nehaj. Ušesa nas že bolijo od tvojega večnega kokodakanja. Naslednje jutro se odpravijo lovit ribe. Minka bi po vsej sili šla rada z njimi, a jo zavrnejo. Dej no, Minka, saj ne boš pregnala vse ribe. Minka vsa nesrečna sede na klop. Mimo pride konj Blisk. Vprašajo: kaj je narobe, Minka, da si tako potrta? Prijatelji me nočejo vzeti s seboj na ribolov. Pravijo, da bom preplašila vse ribe. Si pomislila na to, da mogoče govoriš preveč glasno? Saj niso vsi gluhi, kako rosliček Pepe. Res ni nobene potrebe, da se tako dereš. Blisko se nesrečna Minka zasmili in da bi jo potolažil, jo povabi na sprehod ob potoku. Poglej, krab Piko je tukaj, vzklikne Minka. Uboga stvarca, usta odpira, govoriti pa ne more. Čakaj, pokažem ti. Zdravo, Piko. Piko poskuša odzdraviti. Ali znaš govoriti? Da, vidiš, nobenega glasu ne daš od sebe. Blisk se zasmeje. Po moje si pa ti gluha. Saj za hip utihni in poslušaj. Zdravo, Minka. Da, znam govoriti, nisem nem, pove Piko. Minka ne more verjeti svojim ušesom. Saj sem ti hotel povedati, pa kaj, ko nikoli ne poslušaš? Minka od sramu zardi. Malo naprej Blisk in Minka srečata miško Aljo. Minka se obrne k konju in reče: Poglej, Alja je tukaj. Ali veš, da mi je prijateljica prijateljičine prijateljice povedala, da nosi babičine spodnjice? Blisk odgovori: Ni lepo, da trosiš naokrog govorice, ki spravljajo druge v zadrego. Predstavljaj si, da sem te zalotil, kako poljubljaš fotografijo nekoga, ki ti je pri srcu. Bi ti bilo všeč, če bi šel in to vsem razbobnal? O ne, tega pa res ne bi hotela. Čez nekaj časa prijatelja naletita na kozlička Dina. Zdravo, Dino, ga pozdravi Blisk. Kako ti gre? Malce slabe volje sem, ker ne najdem. Minka ga prekine. Piščanec Čivko je bil zjutraj tudi strašno slabe volje. Ne najdem, spet poskuša Dino. Tudi Čivko je nekaj izgubil. Minka spet poseže vmes. Dino prekipi, vzame lepilni trak in ga ovije Minki okrog kljuna. Potem se zasuka na petah in odkoraka. Na, pa si dobila svoje. Kaj si mu pa kar naprej skakala v besedo? Se ji zasmeje Blisk. Naslednji dan gresta Minka in Blisk skupaj lovit ribe. Minka je tiho kot miška in po sreči se je ujeti veliko rib. Ponosno se vrne med prijatelje. Vidite, jim reče, naučila sem se, kako držati kljun zaprt, kadar je treba. Bravo, Minka. Odkrila si, da pravi pogovor ni le govorjenje, temveč tudi poslušanje in razumevanje drugih.
Res je lepo, ko znamo prisluhniti drugim ter jim posvetiti svoj čas ter pozornost. In vse pohvale tudi Minkinim prijateljem, ki so ji z ljubeznijo in vztrajnostjo pomagali spoznati, kako lep je svet, ko si prisluhnemo. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še isti pravljici, ki jo je prebral Lovro v družbi Lili. Prijazno vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte in ne pozabite prisluhniti tudi svojim prijateljem. Pošiljam vam pravličen pozdravček v družbi kokoške Minke in njenih prijateljev. Čau, čau! O, ti Minka, ti. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tokrat vas vabim, da prisluhnete prisrčni pravljici, ki nas bo popeljala v svet knjižnega junaka Miška po imenu Tip. Tip je radoveden in igriv, a ima eno težavo. Vedno znova kam zamuja. A Tipovi iznajdljivi mamici je uspelo razrešiti Tipovo težavo z zamujanjem. Le kako? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Mišek Tip zamuja. Zbudi se, Tip. Jutro je. Vstani, treba je v vrtec. Pozno je že. Mišek Tip pa se dela, kot da nič ne sliši. Oči ima še vedno zaprte, da mu lepe sanje ne bi kam ušle. Dajmo, Tip, vztraja mamica in ga nežno poboža. Zajtrk je že skoraj na mizi. Že vstajam, mrmra Tip in se zakoplje še globlje med rjuhe. Pazi, da ne zaspiš. Mama je v kuhinji in pripravlja zajtrk. Ali bo omamni vonj prebudil njenega malčka? Miška Tipa pa vonjave ne ganejo. Noče videti sončne svetlobe, ki prodira skozi okno. Predvsem pa ne želi slišati maminega glasu, ki ga vztrajno kliče. Še malo zaspiva, Tedi. Zazeha proti svojemu medvedku. Ko bi vedel, kako lepe sanje sem imel. Mišku Tipu se danes nikamor ne mudi. Saj imam še malo časa. Pomisli, se obrne na drugo stran in se čez glavo pokrije z blazino. Mamica se vrne v njegovo sobo, misleč, da je že oblečen. Tip, kaj še vedno delaš v posteli? Zakliče. Zamudila bova, jaz v službo, ti pa v vrtec. Si pozabil, da greste danes na izlet? Izlet. Ravno o tem je sanjal Tip. Mišek se v trenutku zbudi in skoči s postelje. Zaskrbljen je. Ali bo pravočasno prišel v vrtec? Mišek Tip se je končno umil in oblekel. Vsa družina je zbrana v kuhinji in zajtrkuje. Mami, ali lahko dobim še ocvrtke?
prosi sladkosnedi mišek. Pozno je že, Tip. Za ocvrtke bi se moral prej zbuditi. Zdaj morava pohiteti. V torbi boš prav gotovo našel kaj dobrega, ga priganja mamica. Mišek Tip pa zavlačuje in počasi hrani svojega medvedka. Tip si je umil zobe, nadel šolsko halico, Tediju okoli vratu zavezal pentljo in končno je pripravljen na odhod. Takrat pa: Poglej, Tedi, pod posteljo, vidiš? Tam je modri vitez, ki sem ga včeraj vse popoldne iskal. Postaviti ga moram na njegovo mesto v grad. Mišek Tip se še malce igra z vitezom, ki se bori proti zmaju in poskuša rešiti princesko. Tip, ga kliče mamica in počasi izgublja potrpljenje. Mišek Tip je nepopravljiv. Tudi na cesti se obotavlja. Izložba trgovine z igračami ga privlači kot magnet. Mama, ali mi kupiš zelenega viteza? V gradu manjka samo še ta. Pohiti, Tip, zdaj nimava časa misliti na tvoje viteze. Drugič si jih bova v miru ogledala. Mama hiti, z eno roko poriva Lili in voziček, z drugo pa vleče Tipa. Končno si prišel, Tip, reče vzgojiteljica in pogleda na seznam otrok. Samo tebe smo še čakali. Skoraj smo že odšli in te pustili tukaj. Mamica se opravičuje, vzgojiteljica pa ve, čigava je krivda. Dobro pozna lenega Tipa, ki vedno zamuja. Dajmo, Tip, naveličeni smo čakanja, se oglašajo Miškovi prijatelji. Se opravičujem, zamrmra Tip in ga je kar malo sram. Izlet je bil zabaven. Otroci so se vrnili v vrtec in čas je, da gredo domov. Prijatelji pozdravijo Miška Tipa in stečejo k staršem, ki so prišli ponje. Nasvidenje, Tip, ga pozdravljajo. Se vidimo jutri in ne zamujaj. Kje pa je moja mamica? Vpraša Tip. Zakaj je še ni tukaj? Kar nekaj časa je minilo, odkar je zazvonil zvonec. Vsi so že odšli. Mišek Tip pa je ostal sam z vzgojiteljico. Zakaj nihče ne pride ponj? Ali je mamica pozabila name? Mišek s solzami v očeh vpraša vzgojiteljico. Ne, Tip, saj bo kmalu prišla. Poklicala je in rekla, da bo malce zamudila. Tip se oddahne, nato pa se spet zmrduje. Kako dolgočasno je to čakanje. Zdaj razumeš, zakaj ni lepo zamujati, se obotavljati in pustiti, da te drugi čakajo? Se iz Miška malce pošali vzgojiteljica. Pridi, prebrala ti bom zgodbo in čas bo hitreje minil. Mišku pa se minute zdijo dolge kot ure. Končno je prišla mamica. Mišek Tip komaj čaka, da pride domov, ker bo lahko malical. Mamica in vzgojiteljica pa se imata danes veliko povedati. Mišek je res razdražen. Gremo, mami. Naveličen sem čakanja. Pozno je že. Lačen sem in utrujen. Mamica se smeji. Zdaj pa ti priganjaš druge, kaj ne da, moj leni in vselej pozni mišek. Tip ve, da ima mamica prav. Mama skuša potolažiti svojega sinčka, ki je užaljen in se še vedno malce kuja. Zjutraj sem ti povedala, da bom danes pozneje prišla pote. Nažalost sem zaradi tebe zamudila v službo in zato sem morala popoldne delati dlje. Opazila sem, da me nisi slišal,
ker si bil tako navdušen nad izletom. Zato sem poklicala vzgojiteljico. Pojdiva domov, saj ne želiva, da naj tudi očka in Lili predolgo čakata. Mišek Tip pohiti za mamico. Danes se je spet nekaj novega naučil. Mišek Tip je dolgo razmišljal o svojem zamujanju in pripravljen je svoje starše lepo presenetiti. Kako to, da si že v pižami? Ga začudeno vprašata očka in mamica, ko vidita, da je že nared za spanje. Spoznal sem, da moram veliko prej v posteljo, če želim dlje sanjati, za zajtrk jesti ocvrtke in se igrati z gradom, preden grem v vrtec. Mamica tako ne bo zamudila v službo in nikomur ne bo več treba čakati name. Čestitke, Mišek Tip. Prav si se odločil. Kako zabavna in hkrati poučna zgodba. Bravo, Mišek Tip. In pa vse pohvale tudi mamici, seveda. Včasih je res težko ujeti pravi trenutek, a trud in dobra volja se vedno znova obrestujeta. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še drugi zanimivi zgodbi z naslovom Sneguljčica in 7 palčkov. Prijazno vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte in ne pozabite, da ura zamujena ne vrne se nobena. Pošiljam vam pravličen pozdravček v družbi Miška Tipa. Čau, čau. Ja, bravo, Tip. Zamujanje res ni lepa čednost. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnja pravljica je prav zagotovo nekaj posebnega, saj jo z največjim veseljem poklanjam 4-letni deklici Brini, ki je pravi knjižni mol. Draga Brina, tvoja ljubezen do knjig je nekaj res čudovitega ter navdihujočega. Knjige so kot skrivna vrata v nove svetove, ti pa jih z veseljem odpiraš znova in znova. In tako bomo prisluhnili Brinini pravlični želji, v kateri ima knjiga posebno moč. Moč, da spreminja pravila. Namreč spoznali bomo prijazno zmajčico Ruby, ki zelo vestno sledi vsem zmajskim pravilom. Krade vsem in z nikomer ne deli svojih zakladov. In živali so se tega naveličale in si želele spremeniti zmajska pravila. Jim bo uspelo? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici za Brino z naslovom Zmajska knjiga pravil. Nekoč, pred davnimi časi, je na visoki, samotni gori zelo majhna zmajčica čuvala velikanski zaklad. Ime je bilo Ruby in svojega zaklada ni hotela deliti z nikomer. Mogoče mislite, da je bilo to grdo, ampak Ruby je samo sledila pravilom v zmajski knjigi pravil, kot se za pridno zmajčico spodobi. Pravilo številka 1. Zmaji morajo biti vedno zelo strašni. Ruby je to obvladala. Lahko je prestrašila Gosko, da je perje frčalo naokrog. Malenkost. Pravilo številka 2. Zmaji morajo nakrasti veliko dragocenosti. Ruby se je na to dobro spoznala. Miže je lahko ukradla krono žabjega princa.
Pravilo številka 3. Zmaji svojega zaklada ne smejo nikoli deliti z nikomer. Ruby je bila vešča tudi tega. Nihče si nikoli ni drznil približati se njeni votlini. Ampak njeno delo je bilo težko in samotno. Ves dan je morala krasti zaklade in jih vso noč čuvati. Ruby je bila zelo utrujena. Nekega dne je bila skoraj preveč zaspana, da bi šla krast. Potem pa je uzrla zlat odblesk. Pegas, krilati konj, je nabral košaro zlatih jabolk. Ruby jih je morala imeti. Voš! Zviška se je spustila nad košaro, jo zagrabila, zamahnila s krili in že je ni bilo več. Sploh ni opazila, da je knjiga pravil padla iz krempljev. Naslednje jutro je Ruby segla po zmajski knjigi pravil, a je ni bilo. Ruby je zagrabila panika. Zmaji so zelo pozabljivi in brez knjige se ni mogla spomniti nobenega pravila. Iskala je zgoraj in spodaj in celo znotraj, ampak knjige ni bilo nikjer. Ruby je zajokala. Samo pridna zmajčica je hotela biti, zdaj pa se ni mogla spomniti, kako se to dela. Če zmajske knjige pravil ni v votlini, je morda zunaj? Vse naokrog bo morala iskati, dokler je ne bo našla. Medtem ko je Ruby letala, so ji po licih drli potoki debelih zmajskih solz. Globoko pod njo so se Goska, Pegas in žabji princ spraševali, od kod vsa ta voda. Še nikoli nisem videla takega dežja, je rekla Goska. Premočilo mi bo krila, je rekel Pegas. To ni dež, je rekel žabji princ. To so zmajske solze. In medtem ko je reka naraščala, jim je nekaj priplavalo naproti. Zmajska knjiga pravil, je vzkliknil žabji princ. Ruby najbrž išče to. Ampak ta pravila so grozna, je rekel Pegas. Kradi, bodi strašen, tega ji ne moremo vrniti. Pa ji moramo, je odvrnila Goska. Knjiga ni naša. In medtem ko so tuhtali, kaj naj naredijo, so nanje deževale Rubyjine solze in sprale črnilo strani knjige. Zmajskih pravil ni bilo več. Tako se je Goski utrnila zamisel. Popoldne so s knjigo odpluli proti Rubyjini votlini. Videli so, da je Ruby doma. Njene solze so drle po gorskem pobočju. Težko knjigo so zvlekli vse do vrha gore. Potem so se nervozno ozirali naokrog in Goska je tiho zaklicala. Živjo! Ruby se je odzvala točno tako, kot so pričakovali. To pa ni bilo lepo, je rekel Pegas. Mar nočeš, da ti vrnemo knjigo? Moja knjiga, je vzkliknila Ruby. Močno jo je objela. A ko je pogledala vanjo, je bila prazna. Moja pravila, vsa so izginila. Preden je spet zajokala, je Goska predlagala. Morda lahko napišeš nova? Pomagali ti bomo. Nova pravila? Je vprašala Ruby. Bodo prav tako dobra kot stara? Še boljša, je rekel Pegas.
Tako jih je Ruby povabila v svojo votlino in skupaj so sestavili nova pravila. Ruby jih je pazljivo zapisala v knjigo. Od tistega dne je sledila novim pravilom v Zmajski knjigi pravil. Z vsemi je bila prijazna. Delila je vse svoje zaklade. Najboljše pa je bilo to, da se je igrala z novimi prijatelji, kot se za pridno zmajčico spodobi. Kako prisrčna in pomembna zgodba. Zmajčica Ruby nas je spomnila, da se tudi pravila lahko spreminjajo, a le kadar odpremo srce in pomislimo tudi na druge. Deljenje ni izguba, je most, ki povezuje in prinaša veselje. Draga Brina, najlepša hvala za odlično pravljično željo. Naj te knjige še naprej spremlja na tvojih poteh, te učijo, tolažijo, razveseljujejo in ti pomagajo razumeti svet. Tvoja radovednost in ljubezen do knjig sta pravi zaklad, takšen, ki ga je lepo deliti. Mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še pravljici Objemozaver, prijazno vabljeni k poslušanju. Pravljičen pozdravček Brini in pa seveda vsem ostalim poslušalcem pravljičnega sveta v mojem knjižnem kotičku. Čau, čau! Bravo, Ruby!